guck sie, wie die das in der Lube. Zadnjih par dni vlogmasa, danes je 22. december, en, ja, niste opazili, en dan sem falila vmes. Mislim, ne bom, pač en dan sem imela fraj, ok, en dan se mi ni dalo snemati, it was very hard. Ampak sem načeloma pripravljena potegnati do konca, da gremo do 24. Tega, pa še. Prvo kot prvo, tole se spraskam. Ne bo spet kak komentar o kakih hikih in podobne stvari, ker pač nismo stari 13, da bi si to delali. Poleg tega, who the fuck deva hiki tukaj? Hiki se ponovadi delajo tu na tej strani, pač, I don't know, we are not kids anymore. V glavnem, kaj bo danes? Kaj bo današnj vlogmas? Danes bomo odpirali darila. Jutr bomo pa zavijali darila, ne. Zalivirali bomo darila šele, ne ja, torek. Jaz delam vse last minute. Danes sem bila šele v božičnem šopingu. Poglejmo, kaj sem jaz dobila v zadnjih parih dnevih, kakor me ni bilo doma. Najprej sem dobila tole. Tole so Nero Buds iz Gizmota. Podarili so mi jih zato, da jih jaz testiram in da vidim, kako delujejo. V bistvu jaz jih na svojega iPhona nisem preklapljala. Sem jih pa preklopila na Tomaževga Huawei-ja. In načeloma delajo, ampak bom še enkrat kasneje naredila malo bolj in-depth review. Pa zgledajo. V bistvu tele so že kar bolj približek Apple-ovim AirPods-om. Tako da te vam veliko bolj priporočam, kot pa tisto, kar prodaj počasno in viš. V glavnem. Mida smo jih že odprla in sprobala, logično. Tukaj le imam originalne AirPods. Zdaj jaz jih imam v temle case-u Pinky, ki sem ga kupila v Big Bangu. Bom dala ven za tokrat, zato da pač vidimo, kakor izgledajo. Pa tega pliškota imam gor. So cute. Oh, they're naked. Po velikosti so celo, se ne vem, se sam meni zdi, so tele mečke manjše. Te so mat črne, te so pa bleščeče bele. Poleg tega, te so prva generacija, by the way. Ko jih odpreš, izgledajo iste. Če jih vzameš ven, so približno iste velikosti. Zgledajo normalno v ošesih. V bistvu, če bi me nekdo takle dal sušalke noter, ne bi vedela, da ena ni original. Glede tega, kako igrajo, pa jih nimam povezane na svojega iPhona, tako da vam ne morem, mislim, se ne vem, kaj bi vam to smo pokazala. Ampak načeloma imajo odkar v bistvu vredo zvok. Ni zvok za 150 evrov, je pa zvok za, ne vem, v bistvu, koliko stanejo. Tole spodi bo pisalo, kaka je cena. Dole spodi bo link, lahko si igrate poiskati. Also, tole ni sponzorirano. Oni so mi dali sušalke samo zato, da jih pač reviewam, da jih preverim. Je še par stvari, ko bi jih lahko malo pač preverila, kak je range, kako dolgo baterija zdrži, ampak zaenkrat še ne bom, ker v bistvu jih bom povezala na njegov telefon in bom testirala na tak način, zaradi tega, da jaz ne rabim svojih. V glavnem, to je bil prvi paketek. Tele ovitki, by the way, so ful cool. Naslednji paketek je tale od Eva Hair, to so moje lasulje, sicer pač to so te sintetične. Tale je modra, ker jo planiram za neki, to pa boste videli kasneje. Jaz sem jo že probala, v bistvu pač ne probala, vzela sem jo že enkrat ven, teda približno vem, kako zgleda. Moram reči, da ni toliko dobre kvalitete, kakor so bile prej od Eva Hair, mogoče je pač ta glih tak model, da ni toliko fajni. Vse ostale so bile malo manj shiny, poleg tega, jaz pa ne vem, očitno nisem dosti dobro preverila, te imajo spredi ta frufru, in zaradi tega tudi nimajo čipke. Zdaj pa je, da jaz to sprobam, kak sploh zgleda. Pa je tista malo bolj poceni sintetika za lase. V bistvu ni toliko kvalitetna, kakor se ponavadi. Ne vem, kaj je to. Na kameri izgleda mogoče malo bolj škupaj v živo, ampak ne vem. Ta bi definitivno rabila en fajn styling, ker trenutno res ne vem, kaj le naredim z njo. Sinkit se učutim z njo. Zakaj na ono stivo v faco tam vse kamere fokusirajo, kot je to nadležno? V glavnem, ne vem, zakaj tale ni toliko, no. Definitivno bom probala nekaj stylet in bom probala narediti neko frizuro iz nje, ampak tukaj gor ima ta bulge. Nim, ne vem, več na kameri res malo bolj zgleda, ko pa v živo, res. Ok, naslednji paket. Mačka, sem mogla spustiti v sobe, ker jih pečem. Naslednji paket je pa tale, odličila.si. Poglejmo, kaj so mi oni poslali. Pisamček, da vidimo, kaj mi odpiše. Draga lepotna navdušenka. Imamo promokodo. Promokoda za brezplačno poštnino. Rudolf, takle se napiše.
za ličila.si. Želim ti, da ti leto 2020 prinese le najlepše trenutke, ki bodo zavedno ostali v spominu. Vse lepo od mene in celotne ekipe, Maja Švenor. Hvala, Maja, res lep paketek. Zdaj pa pogledamo, kaj mi je sva poslala. Tukaj imamo seveda čudovit papir. In tole je Glow Bunny Together Makeup Removal Set. Full cute packaging. Torej, kaj je to? Tule noter imam... Aha, predvidevam, da je to una gobica, rokavička, s kjero si lahko očistiš obraz. To bom definitivno pol sprobala in bomo videli, kako deluje. Oh, cute! Bom pol sprobala in bom posnela in bomo videli. Glow Quick Treat, se pravi... Aha, remove section of makeup precisely, se pravi, to je tak mali glov, just add water, se pravi, tu res rabiš samo vodo in lahko uporabiš spet in spet in spet in spet. In pa še zadnja stvar v tej vrečki je pa, oh cute, trak za lase, trak za lase. Tega ne znam uporabljati, bedaj. Adorable. Potem, naslednje stvari. Tole je Noel brush, se pravi čopič od Noel, za tekoči puder. Own Candles, Happy Holidays, Wax Melt, se pravi tele majhne, ti majhni, ki se dajo gor na un wax burner in pol to se stupi in fuliši. Kaj še imamo? Tole je Mega Glow Halo, Hello Halo Liquid Highlighter, da vidimo, kako zgleda. Wow, glowy, not bad, not bad at all. Tole je kar precej fajn. Se vete, da jaz moram imeti ogromno highlighterja. Mogoč en majčken preveč. En majčken. Da bote previdni s tem, koliko si ga nanesete, ampak je pa vsaj shiny, jas. In pa še zadnja stvar v tem paketku je pa tale Revolution Better Skincare Better Makeup, v bistvu aloe vera in water lily maska za obraz. Dejansko je tale prozorna, cute. Ja, definitivno aloe vera. Ne vem, če je to glih moj najljubši von. Pač enim ljudem pašejo taki vonji, drugim drugačni. Meni mogoče tale aloe vera ne diši glih tok. Ampak vse ostalo je pa full cute in bom kmal stestirala tudi to masko. Naslednji paket imam od mladinske knjige, Love Books, obviously. Mojo kolekcijo knjig si tudi lahko pogledate. Čutim knjigo. Verjemi vase, okrepite si samo spoštovanje in se dobro počutite v svoji koži. Od Jasmine Kirkbride, oziroma Jasmine, ja, whatever. Cute knjigica, človek res ne more biti pozitiven ves čas, to da sreča mora postati navada. Kuk cute, to bi lahko bil moj Instagram caption. V glavnem knjigica za tako, za sprostite, oziroma za verjet vase. Še par stvari imam tu noč. Vrečkico s temle cute dizajnom, s to vrečko bom zdaj naprej kupala knjige. Konc imam še pisemce, eno tako voščilonco. Cute. Draga Kaja, prelepe praznike in vse lepo v prihajajočem letu ti želi ekipa Mladinske knjige. Staro je šlo, nazaj ga ne bo, se novo oglaša, le kaj nam prinaša. Ful lepo, hvala Mladinska knjiga. Kaj bo še tole? Lepa misel zate. Bodi pisec, ne zgolj bralec knjige svojega življenja. Torej, to je to za te paketke. Zdaj pa še zadnj paket. Lasulje za ta mesec. Verjetno jo bom stajlala jutro. I don't know. Verjetno jo ne bom danes, zaradi tega, ker se ven smičken... Ne, da se slabo počutim. I don't know. Brez energije sem. V glavnem, lasuljo sem že odprla včeri in zgleda takle. Prvič imam res črno lasuljo. Oziroma ne, imam že eno črno lasuljo, ampak tista ima neko čudno teksturo. Pa ni toliko
ni tako fejst dolga, tako da bom naredila, v bistvu hotla sem narediti en tak female Kylo Ren, ampak je Lasulja prišla prepozno, tako da nisem mogla. To je bil moj plan za premiero Star Wars. By the way, če bi vas zanimalo moje mnenje o filmu Star Wars v zadnjem, ali pa kak video nasploh o Star Wars, mi lahko napišete, pa bom mogoče nekje posnela. Zdaj pa sprobam tole. Bum. Zdaj čipko še ima gor, tako da zato mogoče zgleda mečken čudno. Ampak načeloma pa, tako bi jaz zgledala s črnimi lasi, sicer ne bom jih imela, ker sem imela črne lase v življenju in nisem bila glih toliko zadovoljna sama sabo. Bom pa jo nosila, ker je definitivno cute. Damn, mislim na kameri, ne zgleda tako švah, res ne. Ale, maček. Tako da, kmalo naredim video o tem, kako stajlam tole lasuljo, pa bom čipko odrezala, pa naredila neko frizuro iz nje. Ampak za enkrat je pa to to za današnje video. Zdaj, res je, da je bil mečkem bolj, pač sam odpiranje paketov ni bil dejanski nek content, ampak tak, au, malučka. Tak pač je včasih pride tak, da ni nič kaj drugega v lajfu kupa. Oziroma ne, z mamo smo le dan so trgovini, ampak se mi ni dalo snemat, ker smo kupale pač Božična darila in tega itak ne moram pokazati, ki pa bojo si veli, kaj sem jim kupila. Ampak ja, pač tak bolj dan za, pač nedelja je, ali. Itak, kakor ste videli po vzorcu, vse moje nedelje so malo dolgocajtne. Gledam, to je to za ta video. Se vidimo jutr, o ne. Jutr grem frizerju, pa nekaj si grem menit. Mislim, da ne bom mogla posneti, ampak bote videli. Upajmo, da bo šlo vse po načrti. V glavnem, to je to. Se vidimo jutr. Čau. Thank you.